No, to pa so mašine. Udarni vrtalnik, štemarca, kakor hočete. To so res mašine, ki so nepogrešljive pri vseh možnih renovacijah, rušenih, obnovah, gradbiščih, ker zaradi svojega načina dela res marsikaj zrušijo, podrejo, kakor hočete. Mogoče so malo manj fajne, če jo uporabljajo pri sosedih na vse zgodaj zjutraj. Je pa tako, zaradi narave dela in v okolju, kjer to, te mašine laufajo, ne, to je prah in tako naprej, in se tudi kakšne ščetke strošijo in tako naprej, kak kabel se uniči, taka mašina potrebuje servis. Tak da, ajde, gremo na delo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Odvil dol. Tako. Zdaj, tale je res en tak super primer, zaradi tega, ker je prav narejena za to, da se jo lahko vzdržuje. In sicer, tule ima na vsaki strani možnost, da se tole odvije. In ko mi tale pokrovček odvijemo, bomo noter našli ščetke. Te imajo še, ja, je še kar nekaj delovnih ur, še bodo zdržale, ampak ko so recimo nekje do tukaj iztrošene, tako do polovice tega jih je res treba zamenjati, drugače se bo mašina pregrevala. Takole kot smo jo vzeli zdaj ven, ker bomo namreč vzeli ven, če je bila tako, si bom jaz takole zariso puščico navzgor in to stran. Tako, ker je res fajn, ker so že tako lepo olaufane, da se ve, katera paše kam. Tako. Še na drugi strani. Tako. Se značim, katera je ta, ki je bila tukaj. In pa če enka, enka. Tako. Tale kabel je tukaj dost problematičen, zato ker tole takle gleda ven in to so res mašine, ki se z njimi ne dela zdaj, ne vem, tako s kakim ročnim mikserjem v kuhni, ne, je tudi to razlika. Evo. Tole res ne zgleda v redu. Tako je pa speljano. Dobar. Ono je enostavno narejeno. To nam je všeč. Včasih tudi kak takle šalter crkne zaradi prašnosti. Ampak ta je tudi super, ker so ga tudi zgumirali, tako da res je zaščitena pred samim prahom. Zdaj, ko vzamemo stvari dol, jaz se bom tukaj zarisal, lahko si slikamo, kje pride faza, torej L. Tako. Tako, sem pol s tem ukvarjal. Tam ima celo ležaj. V redu ležaj, ne? Kot nosilc. Res je super pri delovnem orodju, ker je prav narejeno tako, da se pač lahko to šraufa, rihta in podobno. Seveda. Takole bomo naredili. Bomo mi kar cel šalter odklopili. Telefon v tem primeru, ker je pač vse skupaj najlažje narediti tako, da si poslikamo, kako kaj pride.
ne, te, ki so rdeče obarvane, tudi na, v bistvu nakazujejo na to, da to je potem, kar gre iz stikala v sam motor. Pa vendar, če se tega lotimo prvič, oziroma da nismo sigurni, več ne boli, če si čovk slika. Evo, to je zdaj navitje in stator. Ta del toplo priporočam, da se dobro spiha. Očisti. To je rotor, ki vse skupaj poganja. Se čuje tako malo suho. Zdaj pri teh štemarcah je tako, da tukaj gor imamo mi odprtino, ki se odpre. Zdaj, če nimamo ključa, tako je recimo za kotni brusilnik, fleksarco, tremblic, odvisno, kako pri vas doma rečete, si lahko pomagamo, da ta del odpremo takole z špičastim kleščem. In tukaj noter je v bistvu ta pogon. In to vedno tudi v kompletu s tako mašino pride ena mala zaloga masti. Seveda, če je to bolj stara zadeva, se ta mast tudi suši in potem v bistvu ne nudi več takega podmazovanja oziroma lubrikacije, kot bi jo nova. Zato se take stvari splača fajn podmazati, očistiti. In to bom tudi v bistvu naredil, da bom to staro mast vse pobral ven in noter namazal novo. Ta del se je zdaj že fajn očistil, dobro namazal. Ta del še moram namazati. Glavna stvar tega je, da tukaj res na debelo namažemo. Eni celo uporabljajo pištolo, ki res redno čistijo in vzdržujejo delovna orodja, taka tista, ko je tudi recimo za silikon in za podobne stvari, da res lahko na debelo se mast namaže v same pogone oziroma v te getribe. Ne? To beseda imam jaz tako rad. Mnogo bolje. Evo ga, ta del sem zdaj z namenom pritrdil prvo, da je ta del zdaj fiksen. In sedaj bom isto, kar sem na spodnjem delu pogona naredil tudi tukaj zgoraj. Evo, to se je zdaj super namazal, urnk namazal z mastjo. Ali pokrovček se vrne gor. Pa dajmo temu pebu štrom pripelet. Kabel sem ustrezno skrajšal tam, kjer je bil poškodovan. Obrezal zunanjo izolacijo, zblankiral notranje žice. Točno kako se to naredi, pa sem vam že dvakrat pokazal. In sicer pri menjavi kabla na kaloriferju in na likalniku. Splača se vam pogledati. Šalter bomo zvezali.
slika na telefonu, ne? Tako. Pripeljemo kabel. Najlažje, da si ga prvo zvežemo. Evo ga, dragi moji. To je to. No, to pa še bo kako luknjo naredil. Ali pa kak ga soseda v lup vrgel. Preden se odpravite na lov za novim udarnim vrtalnikom, se spomnite, da se ga itak da popraviti. Se vam je dopadl video, ne? No. Ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljanju in pa da se mi slučajni ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste starim, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker se veste, itak, da se da.